Predstavil vam bom vozilo Toyota Corolla, letnik izdelave 2019, s 33 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse je odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, dobro zaščiten, brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, ter na desni strani, vse je v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse je odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse je odličnem stanju. Prednji odbijač ima le na spodnji strani nekaj zelo majhnih površinskih praskic, nič hujšega. Ostalo je brez poškodb. Platišče spredaj levo z nekaj manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo. Nekaj malih površinskih praskic. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019 s 7 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, oziroma ena manjša praskica. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profila.